in zdaj prvo rečujem vzhod. A je prosil za eno molitev, da vsak izmed nas svojimi besedami prosi, naj bi bila velika milost pri tej sveti maši na vseh srcih in tudi vseh, ki preko televizije spremljajo to sveto daritev. Dvignimo roke, prosi svetega duha, naj bo na nas, v Jezusovem imenu, Oče. Daj svetega duha vsem, ki so tukaj, vžgi nas, da bomo goreči, naj bo tvoja prisotnost, Gospod, takšna, da bi lahko orezali gosta in močna na nas vseh in naših srcih. Tudi prosimo, Oče, tudi prosimo, v Jezusovem imenu, Oče, za vsakogar doma pred ekrani, za vsakogar, ki je tukaj v tej cerkvi. Dotakni se nas, ne pusti nas, kot si rekel, ne bom vas zapustil, sirot. Gospod, hvala ti, verjamemo tvoji besedi. Amen. Komu zdaj ploskate, Janezu ali Bogu? To pa ja, to pa lahko, to pa dovoljeno. To ploskanje me včasih malo moti, jaz smo tako navajeni, ne vem, zdaj bi slavili Gospoda, moramo ga še slaviti. Torej, gre za to, da je Jezus za nas umrl in je šel in nam odprl nebesa. Je tako?
in nebesa so odprta in Sveti Duh je prihajal, ko so bili v Binkošnji dvorani, na vsakega je prišel Sveti Duh. Ne? Bog si je dobro preračunal, pravi, nad vsakem je bil ogen. Je tako? In tudi nad vsakem izmed nas je sedaj ogen in ko prosimo, Bog nobenega ne pozabi. Hoče, da je bil ogen duha na nas. Torej, nismo pozabljeni pred Bogom vsak, ki mu prihaja, ker so nebesa še vedno odprta. Sveti Duh na njega. Tudi sedaj v tej sveti daritvi. Amen. Amen. Tudi na tebe. Amen. Amen. Reči na mene. Amen. Prihaja Sveti Duh. Amen. Amen. To pa dajmo eno zahvalo, Gospodu. Nekaj se mu zahvali. Zapri oči, dvigne roke, reči Bog, hvala ti. Ne vem, kaj je bilo, kaj sem mu hvaležen. Da sem nekje napredoval v tej moji osvoboditvi. Hvala ti, Gospod. Da sem včasih goreč za tebe, Gospod, hvala ti. Da berem Božjo besedo, da me dvigne, hvala ti. Hvala ti, Gospod, da skrbiš za mene, vsaka ti čas, ti si kralj. Hvala ti. Amen. Amen, amen. Bog je, enega sem poslušal, enega pridiga, bila dobra pridiga in pravi, mi vsi smo se rodili z minusom, je tako? Da je, se pravi, je to izvirni greh. Vsak izmed nas ima svoje minuse, svoje grehe, pace. Minus, minus. Če človek tebe pogleda, minus. Ampak Jezus je rekel, jaz pa bom naredil iz tega minusa, ne želim videti minusa, rekel Jezus. Pa je dol črto naredil čez minus. Amen. In je naredil iz minusa kaj? Plus. Haleluja. Ni več minus. Plus. Tako. Rekel, to je moj križ. Jaz sem naredil plus iz minusa. Iz minusa v plus. Tako. Zato pa se mu zahvaljujemo in ga častimo, Gospod, da si nam dal plus. Da si naredil iz naših minusov dobiček in nas pozdignil še više. Kakor pravi apostol Pavel, tistim, ki Boga ljubijo, vse pripomore in zato je odgovoren naš Jezus. Glas razmrtvih, razmrtvih, na glas razmrtvih, pridi Sveti Duh. Thank you.
Gospod, mi smo kot azbestni kristijani. Veste, kaj so to azbestni kristijani? So odporni na ogen, na Božji ogen. To je to azbestni kristijani, zavisli, ki ne zagorijo, ki se ne vžgejo, ki ni ogna, to ste krati to. Zato reči, jaz nisem azbestni kristijan. Ogen Božje ljubezni je v meni. Ogen je v mojih kosteh. Svetega Duha. Jaz govorim za Boga. Amen. Bye.